Razvojno naravnana občina Šentjerne glede vzpostavitve pokrajin in sedeža v Novem mestu nima zadržkov. Odprto vsebinsko vprašanje pa je lastniško neurejeno premoženje pod javno infrastrukturo. Glavni izzivi so pač nedorečeno že to obstoječe stanje. Tukaj je naloga predvsem na občini, da pač stanje evidentira, ga popiše, potem pa bomo mi poskušali tudi, kateri pravni instrumenti bi prišli v poštev, da bi bilo to stanje bolj urejeno. Tukaj mi pripravljamo podroben elaborat. Teh zemljišč je kar nekaj, mi ocenjujemo, da jih je v naši občini okrog 16 hektarjev, kar je zelo moteče tako za občino, kakor tudi za lastnike, ki svojega premoženja nimajo urejenega. Banova je sicer na srečanju še z drugimi župani pojasnila, da danes na odboru za finance v državnem zboru sprejemajo proračuna za prihodnji dve leti. Kjer smo konkretno povišali povprečnino napram letošnjemu letu, to smo podpisali dogovor z vsemi tremi združenji občin. Z zakonom o finančni razbremenitvi občin smo zmanjšali administrativne in finančne ovire občin za 70 milijonov evrov. Povišali bodo sredstva za naložbe, za občine z romskimi prebivalci pa so na novo uvedli nov finančni mehanizem kot pomoč pri uresničevanju infrastrukturnih in drugih potreb, dodaja. Župan je sicer ob obisku vladnih predstavnikov izpostavil še nekaj pomembnih načrtov občine. Prvi večji je umeščanje nove obvoznice za Šentjernej v prostor. Na to temo se dobimo že na naslednjem sestanku, ki je dogovorjen za direkcijo. Potem še predtem sledi umeščanje, morebitno umeščanje krožišča ob stadionu. Vsi načrti v sodelovanju z državno direkcijo za infrastrukturo se dotikajo celovite prometne ureditve jedra in okolice Šentjerneja.